Pot kurirjev in vezistov Narodno-osvobodilne vojske Slovenije je najdaljša in po oceni mnogih pohodnikov ena najlepših slovenskih transverzalnih poti. Posvečena je spominu na organizacijo kurirskih, telefonskih in radijskih zvez v Narodno-osvobodilnem boju slovenskega naroda od 1941. Do leta 1945. Je tudi spomenik vsem partizanskim kurirjem in vezistom, padlim pri opravljanju njihovih odgovornih in težkih nalog. Pot kurirjev in vezistov je bila odprta 13. junija 1969. Pobudo zanjo so dali planinci planinskih društev v PTT organizacijah Slovenije že dve leti prej. Takrat so organizirali tritedenski pohod po nekdanjih kurirskih poteh od Prekmurja do Lokev v Trnovskem gozdu, kamor so prinesli pozdrave delavskemu svetu Združenega PTT podjetja Slovenije, na katerem so slovenski PTT kolektivi 17. junija 1967 podelili domicil kurirjem in vezistom Narodno-osvobodilne vojske Slovenije. Pokrovitelja te lepe in zanimive nad 1000 km dolge poti sta Pošta Slovenije in Telekom Slovenije. Za pot skrbijo njihovi delavci planinci. Po poti nas vodijo modro-rumene markacije in okolju prijazni kažipoti. 88 kontrolnih žigov bomo odtisnili v dnevnik poti, kurirjev in vezistov. Pri hoji nam bo pomagal vodnik, v katerem so opisani pot, pokrajine, kraji in gore s poudarkom na zgodovinskih, kulturnih in prirodnih znamenitostih, s katerimi se bomo srečali na poti. V vodniku bomo našli tudi druge, za pohodnike pomembne podatke. Pa pojdimo na to lepo pot spominov, ki nam bo ponudila tudi veliko novega znanja o naši domovini Sloveniji. Začetek poti je v Gančanih pri spomeniku narodnemu heroju Štefanu Kovaču Marku, ki so ga v tem kraju 18. oktobra 1941 ubili madžarski okupatorji. Prek žitnih polj nas pot popelje skozi Beltince do reke Mure in prek nje v Prlekijo. Na Muri si ogledamo znani Babičev mlin, v Veržeju pa rojstno hišo in spomenik skladatelja Slavka Osterca. Do Ljutomera bomo hodili po stranskih cestah na Murskem polju. Na dimnikih in električnih drogovih bomo opazovali štorklje, simbol Panonske ravnine. Ljutomer je središče Prlekije. V obdobju narodnega preporoda je bil v tem mestu 9. avgusta leta 1868 prvi slovenski narodni tabor, na katerem je več kot 7000 ljudi zahtevalo zedinjeno Slovenijo. V bližnjem Radomerščaku je bil doma jezikoslovec Franc Miklošič. Na poti iz Ljutomera do Maribora bomo spoznali slovenske gorice. Vinogradi in sadovnjaki na prisojah, listnati gozdovi na usojnih legah, doline rek in potokov, jezera ter naselja po slemenih razkrivajo lepoto tega koščka Slovenije. Skozi Cezanjevce in Malo Nedeljo pridemo na Gomilo. Z razglednega stolpa se odpira razgled do Prekmurja, Haloz, Donačke gore, Boča in do Pohorja. Pot nadaljujemo po razglednih slemenih med rekama Pesnica in Ščavnica. V Smolincih opazimo staro slovensko goriško domačijo. Čez Smolinski kočki in Grabonoški vrh pridemo v Cerkvenjak, ki se prvič omenja že leta 1299. Od tam se spustimo v široko dolino reke Pesnice, potem pa vzpnemo čez Gočovski vrh na Zavrh, lep turistični kraj, kamor je rad prihajal na počitnice general in pesnik Rudolf Majster Vojanov. V hiši nasproti razglednega stolpa je spominska soba, v kateri bomo spoznali majstrovo življenje in boj za priključitev spodnje Štajerske matični domovini. Z Zavrha gremo v Zgornjo Koreno, od tam pa se spustimo proti stari strugi reke Drave. Z obronkov slovenskih goric se odpre pogled na Dravsko polje ter proti Mariboru in Pohorju. Skozi Zgornji Duplek in Malečnik ter pod strmim Melskim hribom pridemo v Maribor. Temelje Maribora je postavil Bernard Španheimski, ki je na griču piramida zgradil za obrambo pred Madžari grad Marhpurh,
prvič omenjen leta 1164. V Pokrajinskem muzeju in Muzeju novejše zgodovine je ohranjena bogata dediščina minulega časa. O preteklosti govorijo tudi številne stavbe in spomeniki v starem delu mesta. Spomenika škofa Antona Martina Slomška in generala Rudolfa Maistra pa spominjata na moža, ki jima dolgujemo zahvalo, da je Maribor slovenski. Ob spomeniku 661 talcem, ustreljenim na dvorišču sodnih zaporov in njihovih žarah, se spomnimo na obdobje od 1941 do 1945, ko so se zavedni Slovenci na spodnjem Štajerskem uprli nemškemu okupatorju. Iz Maribora bomo odšli na Pohorje. Po obširnih gozdovih, po fratah in planjah, ob žuborečih potokih, mimo jezer in prek razglednih vrhov nas bo peljala pot. Spomeniki o poti nas bodo spominjali na junaštvo partizanskih borcev. Prvi postanek bo pri Mariborski koči, katere zunanjost je še vedno taka, kot je bila pred 50 leti, ko so jo postavili na temeljih med NOB požgane koče. Pri spomeniku Ivana Šumljaka, očeta slovenske planinske transverzale, se bomo spomnili na njegovo pionirsko delo. Le uro hoda je do Ruške koče. Njeno predhodnico so zgradili ruški planinci leta 1907 in je bila prva slovenska planinska koča na Pohorju. Cerkev svetega Areha je iz 13. stoletja, zdajšnjo obliko pa je dobila v 17. stoletju. Legenda pravi, da je v njej pokopan sveti Henrik. Z Areha bomo mimo Žigartovega in Bajgotovega vrha ter mimo spomenika padlima neznanima partizanoma prišli na Bajgot, izletniško točko ob Lobnici, kjer začne pot k slapovoma Šumika in v pohorski Pragost. Na poti z Bajgota na Osankarico se ustavimo pri Črnem jezeru. Odsev temnega zelenja v vodi daje vtis, da je voda črne barve. Od jezera smo kmalu v domu na Osankarici. Oglejmo si muzejsko zbirko Partizansko Pohorje. Pot nadaljujemo do zadnjega bojišča Pohorskega bataljona. Pri osrednjem spomeniku se poklonimo spominu 69 borcev in bork, padlih 8. januarja 1943 v boju s premočnimi nemškimi vojaškimi enotami. Z Osankarice na pesek hodimo po obširnih gozdovih. Spomenik partizanskega kurirja blizu koče na pesku spominja na nekdanjo kurirsko pot prek Pohorja in napadle kurirje. Z peska se povzpnemo na Roglo. Z razglednega stolpa je prelep pogled na klimatsko zdravilišče Rogla in do visokih Tur, Triglava in Snežnika. Z Rogle smo v 2 urah na Lovrenškem barju. Modra jezerska očesca sredi barja so najlepši okras Pohorja. Pripovedujejo pravljico o povodnem možu jezerniku, ki se maščuje z neurjem, če mu skalimo mirno vodo. Čez planjo, planinka in prek jezerskega vrha pridemo do ribniške koče, ki zaradi lepe zgradbe in lepega razgleda pravijo kraljica pohorskih planinskih postojank. Sledi vzpon na Črni vrh. Skupno planinsko in versko znamenje nam potrdi, da smo na najvišjem vrhu Pohorja, 1543 metrov nad morjem. Z Črnega vrha že vidimo veliko kopo, ki je le meter nižja. Čez prelaz Pungart in mimo Grmovškovega doma se povzpnemo na ta kopasti razgledni vrh. Z Velike kope se spustimo do partizanskega doma na Mali kopi, ki so ga v spomin na pohorske partizane zgradili prebivalci Mislinjske doline. Z Male kope ni daleč do partizanske bolnišnice Trška gora, ki je edina ohranjena med 6 Pavčkovimi bolnišnicami na Zahodnem Pohorju. Po obronkih Pohorja nadaljujemo pot v Slovengradec, mestece med gorami, kot ga je ljubkovalno imenoval pisatelj Franc Ksaver Meško. Njegova bogata preteklost, od rimskih do današnjih dni, kulturno-zgodovinski spomeniki, umetnostna galerija, Koroški pokrajinski muzej, spominski park z grobnico padlih borcev in še mnoge druge znamenitosti zaslužijo našo pozornost. Iz Slovengradca nas čaka vzpon na Plešivec ali Uršljo goro. Skozi stari trg in sele pridemo do poštarskega doma,
ki so ga leta 1955 zgradili delavci okrajne pošte Slovenj Gradec pod vodstvom Martina Prevorčnika, sedanjega častnega predsednika odbora za pot kurirjev in vezistov. 3 ure je od tam na vrh razgledne Uršlje gore, ki ima razen starega imena tudi ime po cerkvi svete Uršule iz 16. stoletja. Zraven nje stoji planinski dom Prevaljskih planincev. Po zahodni rami se spustimo do koče na Naravskih ledinah, od tam pa gremo na Obretanov vrh, do spomenika zavedni Obretanovi družini, ki so ji Nemci požgali domačijo, očeta in 4 hčerke pa odgnali v Dachau in Ravensbrück. Oče je v taborišču umrl, 1 hčerka pa po vrnitvi za posledicami trpljenja. Pod Skalovjem s partizansko tehniko Netopir in skozi vasico Kot pridemo v nekdani rudarski kraj Leše, od tam pa prek prevala Volinjak na Poljano, kjer je Narodno osvobodilna vojska 13. in 14. maja 1945 bojevala zadnje boje v drugi svetovni vojni. Blizu vasi stoji spomenik svobodi in miru, ki na simbolični način z razpočeno bombo, iz katere vzletajo golubi, poziva k miru. Cesta ob reki Meži nas pripelje v Mežico. Razvoj mesteca je tesno povezan s svinčeno rudo, ki so jo kopali globoko v nedrih Pece. Zdaj so opuščeni rudniški rovi urejeni za ogled turistov. Do planinskega doma, tik pod vrhom Male Pece, je kar dolga pot. Če nam dopušča čas, pojdimo še na vrh Velike Pece, ki pa ni vključen v našo pot. Očaral nas bo z bogato floro in lepim razgledom. V bližini doma pa obiščimo votlino s kipom kralja Matjaža, o katerem pripovedujejo, da svojo vojsko spi v notranjosti Pece. Od doma se pod južnim ostenjem Pece spustimo v dolino Tople, do Končnikove domačije, kjer pohodnike prijazno sprejmejo. Dolina Tople je bila zibelka koroškega partizanstva, zdaj pa je razglašena za krajinski park. Po dolini Tople s samotnimi kmetijami Fajmut, Kordeš, Florin in Burjak, ob potoku Topli in reki Meži pridemo v Črno, lep turistični kraj v kotlinici med koroškimi gorami. V naravni skali ob robu osrednjega trga je urejen rudarski muzej. Ob Javorskem potoku nadaljujemo pot na Sleme, kjer se ustavimo v Andrejevem domu, ki je poimenovan po Andreju Stegnarju, prvoborcu in dolgoletnem predsedniku planinskega društva Šoštanj. Od doma ni daleč do Žlebnikove domačije pri Zavodnju, kjer je 22. februarja 1944 v boju z Nemci padel vodja kulturniške skupine 14. divizije, pesnik Karel Destovnik Kajuh. Pri skromnem spomeniku pomnimo njegove občubezenske poezije. Od Žlebnika pridemo v Bele vode, prijazni kraj z lepim razgledom na Šaleško dolino in Paški Kozjak. Pot po planoti med Belimi vodami in Šmihelom nad Mozirjem in navzgor mimo samotnih kmetij do Mozirske koče na Golteh je razgibana in razgledna. Predhodnico Mozirske koče je leta 1896 postavila Savinska podružnica Slovenskega planinskega društva in je bila prva slovenska planinska koča na Štajerskem. Od Mozirske koče se pod Belimi in Tirskimi pečmi spustimo do Tiršekove domačije. Tud blizu je imela sedež kurirska postaja S23, ena najpomembnejših na Štajerskem. S pogledi na Smrekovec, Raduho, Savinske Alpe in Menino pridemo v Ljubno ob Savinji. Ta lepi turistični kraj je bil julija 1944 v bojih za osvoboditev zgornje Savinske doline popolnoma porušen in požgan. Prek Radmirskega polja, s pogledom na Tirske peči in mimo cerkve svetega Frančiška v Radmirju, v kateri hranijo dragocena darila raznih vladarjev, pridemo v Gornji Grad. Tik pred mestom stoji spomenik 149. borcem, padlim decembra 1944 v nemški ofenzivi na osvobojeno zgornjo Savinjsko dolino. Največja znamenitost Gornjega Grada je baročna katedrala svetega Mohorja in Fortunata, z dragocenimi slikami slikarjev Lajerja, Kremcer-Schmidta in Metzingerja. Iz Gornjega Grada se povzpnemo na Menino, pogorje med Zadrečko, Tartuhinsko in Motniško dolino.
mimo cerkve svetega Florijana in Šemprimožnikove domačije ter čez planino Ovčji stan pridemo do planinskega doma na Menini, ki stoji na planini Smrekovec v bližini Vivodnika, najvišjega vrha Menine. Spomenik blizu doma spominja na padle borce na tem območju. Na njem piše: stotirim mrtvim, a nesmrtnim borcem, ki jih v naročje vzela je Menina. Mimo ljubkega jezerca Biba in po visoki kraški planoti s pašniki in stajami se spustimo v zaselek Slopi s spomenikom 12. padlim partizanom ter mimo samotnih kmetij v dolino Merinščice proti Vranskemu. Mimo Ločice pri Vranskem ter po ozki dolini potoka za Planinščica nas pot popelje na preval Presedlje, pri katerega je peljala rimska cesta od Trojan proti Celju. Spomenik Sedem glav spominja na sedem borcev narodno-osvobodilne vojske, ki so decembra 1944 padli na tem kraju v nemški ofenzivi na osvobojeno ozemlje. Z prevala se steza v osmih zavojih zvijuga na Čemšeniško planino do planinskega doma doktorja Franca Goloba, odkudar je čudovit razgled na posavsko hribovje. Vse do Laškega pelje naša pot po hrbtu posavskega hribovja med revirji in spodnjo Savinjsko dolino. Presenečeni bomo nad lepoto pokrajine. Najprej se ustavimo v domu revirskih in savinjskih borcev na Vrheh. Na tem območju je imela sedež kurirska postaja S-26. Prek partizanskega vrha ter skozi zaselek Podmeja in čez cestni preval Vrhe med Trbovljami in Preboldom se uspnemo do planinskega doma na Mrzlici. Z vrha nad njim se odpira pogled na vse tri revirske doline, na Kum, do Gorjancev in na drugo stran, na spodnjo Savinjsko dolino ter do Boča in Donačke gore. Pot nadaljujemo proti Šmohorju, mali vasici s cerkvijo svetega Mohorja in do bližnjega planinskega doma. Po južnem pobočju Maliča se potem spustimo v Laško. Mesto ima bogato zgodovino, ki sega v rimsko dobo. Nad mestom stoji obnovljeni stari grad iz 11. stoletja. Najpomembnejši umetnostni spomenik je romanska cerkev svetega Martina iz 13. stoletja. Današnji pomen Laškemu dajeta predvsem zdravilišče in pivovarna. Med Savinjo in Savo pelje naša pot po Kozjanski deželi. Najprej se ustavimo na vrhu nad Laškim, gručasti vasi na slemenu med potokom Lahomnico in reko Gračnico. Lep spomenik opozarja na žrtve fašističnega nasilja od leta 1941 do 1945. Z vrha nadaljujemo pot v dolino Gračnice, v Jur klošter, kjer so ostanki nekdanjega samostana iz 12. stoletja. Ohranjena je le cerkev, v kateri je baje pokopana Veronika Deseniška. Po ozki dolini Gračnice pridemo na Marof, kjer so imeli ribnike že menihi iz Jur kloštra in celjski grofje. Mimo ribnikov ter skozi vasico Podpeč nad Marofom, odkuder se odpira lep pogled na Listco, se zložno spnemo na planino pri Sevnici. Planina je lep in zdrav turistični kraj. Številni spomeniki in stari grad na skali pričajo o njeni preteklosti. Od avgusta 1944 je bila planina središče osvobojenega ozemlja na Kozjanskem. Pred nami je Bohor, prizorišče mnogih bojev, zlasti Kozjanskega odreda. Na Bohorju je imela sedež kurirska postaja S-27. Ustavimo se v planinski koči na Bohorju, potem pa po južnih pobočjih Bohorja zložno se stopimo v dolino Dolškega potoka, po kateri pridemo v Senovo, lepo mestece ob Senovskem potoku. Kmalu smo v novem delu Brestanice s plinsko elektrarno in baziliko Lurške Matere Božje. Potem pa v starem trgu pod gradom Reichenburg, ki ga je v 12. stoletju pozidal salzburški nadškof Konrad za obrambo pred Mađari. V njem so Nemci leta 1941 uredili taborišče na izgnanstvo obsojenih Slovencev. Od tod so jih 45 tisoč izgnali v Srbijo, na Hrvaško, v Bosno in največ v Šlezijo. Na te čase spominjata muzej v gradu in spomenik ob cesti pod njim. V Brestanici gremo čez Savo, potem pa sledi vzpon na razgledni Veliki trn.
Iz vseh vasi med Savo in Bučko so Nemci novembra 1941 izselili prebivalce v Nemčijo, tod pa naselili Kočevarje. Pot nadaljujemo na Bučko. Tam je potekala nemško-italijanska okupacijska meja. Odpira se lep razgled na Krško polje in na Gorjance. Iz Bučke se spustimo v Škocjan, v dolini potoka Radulje. To območje je bilo naseljeno že v prazgodovinski dobi. Pot pelje naprej na vini vrh z vinogradi in zidanicami na južnih pobočjih. Mimo Šmarjeških toplic, po Radulskem hribovju in vinorodnem Grčevju, odkoder nas bogatijo pogledi do Gorjancev in Roga, pridemo na Trško goro, prijetno izletniško točko z vinogradi, zidanicami in 400 let staro Marijino cerkvijo, pred katero rastejo štiri, več 100 let stare mogočne lipe. Otod lepo vidimo Novo mesto. Med vinogradi se spustimo proti staremu gradu, ki je bil prvič omenjen leta 1230 in ga že več let obnavljajo. Kmalu smo v naselju Otočec, od tam pa ob zeleni Krki, pri gradu Otočec, ki so ga v 13. stoletju zgradili Višnjegorci. Med vojno je bil požgan, po vojni pa obnovljen v hotel grad Otočec. Z Otočca je kar dolga pot na Gorjance. Skozi Brezje, Leskovec in Drenik pridemo na vinorodni in zelo razgledni Tolsti vrh. Pogled od Bohorja do Trške gore nas spomni na že prehojeno pot, pred nami pa je pot po dolini Vrtaškega potoka in čez Sleme v Gabrje, središče Podgorja pod Gorjanci. Tod so se partizani večkrat bojevali z Italijani in Nemci ter njihovimi domačimi pomočniki. Iz Gabrja se po gozdnatem pobočju Gorjancev povzpnemo do planinskega doma, ki nosi ime narodnega heroja Vinka Paderšiča, organizatorja Osvobodilne fronte v Podgorju. Blizu doma izvira studenček Gospodična, znan iz Trdinovih bajk in povesti o Gorjancih. Pot nadaljujemo skozi obsežne gozdove do prelaza Vahta. Od tam se spustimo v Belo krajino, pokrajino belih narodnih noš, tenkolasih brez, sončnih vinogradov, sanjavih rek in veselih ljudi. Ustavimo se v Suhorju, kjer nas spomeniki in spominske plošče opozarjajo na mnoge dogodke med NOB. Odtod je 6. januarja 1944 odšla 14. divizija na svoj zgodovinski pohod na Štajersko. Iz Suhorja do Metlike je naša pot speljana po stranskih cestah med vinogradi in skozi vas Gornja Lokvica. Metlika se ponaša z bogato zgodovino, s katero se seznanimo v Belokranjskem muzeju v Metliškem gradu in na spomenikih in spominskih ploščah v mestu. Do Črnomlja moramo po glavni cesti. Blizu vasi Otok opazimo zavezniško letalo, spomin na partizansko letališče, kamor so zavezniki dovažali vojaško opremo in odvažali ranjene borce na zdravljenje v Italijo. V vasi Gradac stoji nad Lahinjo grad, ki se omenja že leta 1220. V Gradcu je bil julija 1944 ustanovljen Rdeči križ Slovenije. V Črnomlju se moramo ustaviti dalj časa, da bomo spoznali njegovo zanimivo preteklost in današnji utrip. V obnovljenem poštnem poslopju si bomo ogledali stalno razstavo o zvezah in o delu kurirjev in vezistov v narodno-osvobodilnem boju. Prvotno poštno poslopje in prvo avtomatsko telefonsko centralo so PTT kolektivi Slovenije leta 1961 podarili Beli krajini v spomin na padle kurirje in veziste narodno-osvobodilne vojske. Mnoge spominske plošče in spomeniki opozarjajo na pomen Črnomlja med narodno-osvobodilnim bojem, zlasti po kapitulaciji Italije, ko je bil prestolnica osvobojenega ozemlja. Sprehodimo se po mestu in ob mirni gladini Lahinje ter spoznajmo kulturno-zgodovinske in naravne znamenitosti belokranjskega glavnega mesta. Iz Črnomlja na Mirno goro se najprej ustavimo na Lokvah, kjer se je 7. novembra 1944 pri preizkušanju angleškega minometa smrtno ponesrečil komandant glavnega štaba Narodno-osvobodilne vojske Franz Rozman Stane. Skozi Otovec in po gričevnatem svetu z vinogradi pridemo na Rožič vrh. Spomenik v obliki kompasne igle spominja na kurirsko postajo TV-8, ki je imela sedež v tem kraju.
z Rožič vrha nas pot pripelje na planino ob vznožju Mirne gore. V vasi je bila partizanska bolnišnica, tu je bil leta 1944 ustanovljen invalidski pevski zbor. Po gozdni učni poti se povzpnemo do planinskega doma na Mirni gori. Navdušeni bomo nad obsežnim razgledom. Pod nami leži bela krajina, pogled pa se ustavi na Poljanski gori, Kleku in na Medvednici. Po roških gozdovih, zaraščenimi planotami, sledovi nekdanjih kočevarskih vasi, škrilje in pogorelec, pridemo na obširno planoto Gače. V daljavi vidimo Veliki rog, najvišji vrh Kočevskega roga. Tu so ruševine kočevarske vasi Gače, ki jo z okolico urejajo kot spominski park. Z Gač se spustimo v Črmošnice. Po kapitulaciji Italije je bil v vasi sedež raznih poveljstev, tudi glavnega štaba Narodno-osvobodilne vojske. Tod so delovale razne partizanske delavnice, v globeli Divjega potoka tudi radijske, ki so izdelovale in popravljale radijske oddajne in sprejemne postaje. V lastni električni centrali pa polnile akumulatorje. V ozki soteski Divjega potoka proti Starim Žagam vidimo ruševine žag in mlinov, v katerih so med narodno-osvobodilnim bojem delovale različne partizanske delavnice. V Občicah je bil nekaj časa sedež poveljstva relejnih kurirskih postaj Slovenije in osrednje kurirske postaje TV-15, odkoder so kurirji prenašali pomembne pošiljke od in za slovensko vojaško in politično vodstvo na bazi 20, ter druge pošiljke in literaturo. Iz Občic se posmnemo na Rog, do baze 20, ki je bila od aprila 1943 sedež političnega in vojaškega vodstva slovenskega narodno-osvobodilnega boja. Med 26 barakami je bila tudi radiotelegrafska, odkoder so radiotelegrafisti vzdrževali radijske zveze s političnimi vodstvi in vojaškimi poveljstvi v Sloveniji, Jugoslaviji in v tujini. Iz baze 20 nas lepa gozna pot pripelje do partizanske bolnišnice Jelendol. Na malem pokopališču počastimo spomin 53 borcev, ki so za posledicami hudih ran umrli v bolnišnici. Bolnišnica Jelendol je bila ustanovljena maja 1943 in je delovala do osvoboditve. V tej in drugih bolnišnicah na Rogu, ki jih je vodil znani partizanski zdravnik dr. Pavel Lunaček, je bilo okoli 700 ležišč. Po obširnih roških gozdovih nadaljujemo pot po gozdnih cestah, mimo Podstenic in Cinka na Pugled. Spomenik opozarja, da je bil na tem kraju, kjer je stala Kočevarska vas, 30. aprila 1943 zbor aktivistov Osvobodilne fronte. Z Pugleda se spustimo v Kočevje, zaraščene ruševine hiš in cerkva ter žalostna podoba sadovnjakov pričajo o nekdanjih naseljih Kočevarjev. Kočevje, lepo mesto ob Rinži, ima korenine v obdobju kolonizacije Kočevskega z nemškimi naseljenci. Med NOB je imelo pomembno vlogo. V nekdanjem Sokolskem, zdaj Šeškovem domu, je prve dni oktobra 1943 zasedal zbor od poslancev slovenskega naroda. Iz Kočevja do Ribnice ni bližnic. V Ribnici si bomo ogledali grad z etnološkim muzejem in park kulturnikov pri gradu s kipi pomembnih mož, rojenih ali delujočih v tem mestu. Med njimi je tudi kip skladatelja Jakoba Petelina Galusa. Skozi Jurjevico in Kot pridemo v Novo Štifto, z mogočno baročno cerkvijo Marijinega vnebovzetja, ki je pomemben kulturno-umetniški spomenik. Od tam se povzpnemo na Travnogoro, do turističnega doma z gostiščem. Tu je bila 13. julija 1941 ustanovljena prva ribniška četa. Od gostišča nas čaka kratek vzpon na vrh hrbta Travne gore, odkoder se po obširnih planinskih travnikih, po katerih je gora dobila ime, spustimo v dolino Loškega potoka. Naselje Hrib, Loški potok, je središče doline Loškega potoka. Na griču Tabor, nad naseljem, kjer stojita cerkvi svetega Lenarta in svete Barbare, je bil utrjen tabor pred turškimi napadi.
po Retiški dolini ter ob vznožju Rajske gore in gore Kavka pridemo na planoto Urši Lazi na severni strani Racne gore, na kateri je skrinjica z žigom naše poti. Na Racni gori je bila 19. novembra 1942 ustanovljena kurirska postaja TV-18, ki je na tem območju delovala do konca vojne. Po južnih pobočjih, odkoder so lepi pogledi na Loško dolino, Javornike in Snežnik, se strmo spustimo v Vrhniko, ob vznožju gore, odkoder ni več daleč v Stari trg pri Ložu. Na pošti v Starem trgu si bomo ogledali razstavo o delu kurirjev kurirske postaje TV-18, ki je delovala na območju te pošte. Potem pa bomo obiskali hribček Ulaka, na katerem je mogočen spomenik z grobnico 419 borcev in žrtev fašističnega nasilja iz Loške doline. Skozi starodavni Lož in čez Bloško polico pridemo v Grahovo, ki je znano po srditih bojih Tomšičeve in Šercerjeve brigade z domobranci. Čaka nas vzpon na Slivnico, ki vsakega obiskovalca očara s čudovitim razgledom na Cerkniško jezero in Cerknico, ter do Snežnika, Nanosa, Julicev, Karavank in Kamniških Alp. Slivnice zavijemo na Bloško planoto. Po prelepi zeleni pokrajini in skozi vasi Radlek, mimo velikih blok ter skozi vas Ulaka, pridemo v vasico Sveta Trojica na terasi na dolino potoka Zvirček. Od tam nas pot vodi na prijazna slemena s travniki in njivami ter vasmi Bočkovo, Zales, Pajkovo in Zavrh. Na spomeniku na Zavrhu preberemo, da je na območju Soteske, Iške in v okoliških vaseh delovala kurirska postaja TV-10, ki je bila ena prvih kurirskih postaj v Sloveniji. Za vrha se še enkrat ozrimo proti Slivnici in si vtisnimo v spomin lepo pokrajino, po kateri je speljana naša pot. Iz Zavrha se spustimo v Sotesko Iške, na nasprotni strani pa povzpnemo na gozdnato planoto, po kateri pridemo v Krvavo peč. Spominska plošča na nekdanji šoli pove, da so na tem območju Tomšičeva, Šercerjeva in Gradnikova brigada konec avgusta 1943 razbile zadnjo italijansko ofenzivo. Po gozdovih gremo do nekdanje logarnice na vzhodnem pobočju Mokreca, na katerem je bila avgusta 1941 ustanovljena Mokrška četa, in naprej proti Kureščku. Ob poti opazimo spominsko znamenje kurirski postaji TV-1A, ki se je nahajala na tem mestu. Mimo naselja počitniških hišic se vzpnemo do doma na Kureščku, odkoder je lep razgled proti Ljubljani in Kamniškim Alpam. Več spominskih plošč pred vhodom v dom priča o dogodkih na Kureščku med NOB. Z Kureščka se spustimo v dolino Žmeršice, od tam pa povzpnemo na Turjak. Turjaški grad se prvič omenja že leta 1162. Herbert Turjaški in Andrej Turjaški sta znana po svojih junaštvih v bojih s Turki. Med NOB je grad doživel žalostno usodo. Po kapitulaciji Italije je bil v bojih Prešernove brigade z belogardisti porušen. Z Turjaka odidemo v Rašico, kjer se spomnimo prvega slovenskega pisatelja in reformatorja Primoža Trubarja. Pot nadaljujemo po dolini potoka Rašica do Zdenske vasi, od tam pa na Ilovo goro do skupnega groba 60 borcev, padlih v nemški ofenzivi novembra 1943. Z Ilove gore nas pot popelje skozi vasico Ravnidov v dolino reke Krke, ki jo opazujemo z njenega obrobja nad izvirom iz Krške jame. Po prelepi pokrajini, kjer se dogajajo zgodbe v povestih in romanih pisatelja Josipa Jurčiča, pridemo na Polževo, s pozno gotsko cerkvico Svetega Duha. Znameniti višnjegorski Polž je dal ime tudi temu hribu. Z Polževega nadaljujemo pot v Višnjogoro. Na hribu nad mestom so razvaline srednjeveškega gradu, kjer sta bila doma Žiga Višnjegorski, branilec Dunaja pred Turki, in Friderik Višnjegorski, ki je padel v bitki s Turki pri Budačkem. Prelep je gričev nad svet med Višnjogoro in Jančami. Najprej se prek gradišča in vrha povzpnemo na planoto s prijazno vasico Leskovec,
od tam pa mimo Kuclja v vas Veliko Trebeljevo s cerkvijo Svetega križa, ki jo je leta 1698 postavil stiški samostan. Po pobočju na dolino Besnice pridemo na Prežganje, razloženo naselje na Slemenu med dolinama potokov Reka in Besnica, središčem pri cerkvi Svete Marijete. Iz Prežganja nadaljujemo pot po razglednem Slemenu, bogato poraslem s kostanji. Odaleč že zagledamo Janče na Janškem hribu. Ustavili se bomo v planinskem domu na Jančah, priljubljeni izletniški točki. Spomenik blizu doma, z verzi pesnika Ceneta Vipotnika, spominja na boje druge grupe odredov na tem območju. Na Jančah je imela sedež kurirska postaja TV2. Spustimo v dolino Besnice, od tam pa nadaljujemo na Urh, najbolj tragični spominski kraj iz obdobja NOB. Pri mogočnem spomeniku in grobnici, v kateri je pokopanih 123 žrtev belogardističnega nasilja in 36 borcev Cankarjeve brigade, bomo počastili njihov spomin. Z Urha pridemo v Ljubljano, glavno mesto Republike Slovenije. Mesto ima bogato preteklost, o kateri pričajo mnogi zgodovinski in kulturni spomeniki ter razstave v muzejih in galerijah. Mostiščari na Barju, utrjeno gradišče na Grajskem hribu, ostanki rimske Emone, grad in staro mestno jedro pod njim, spomenik francoski Iliriji in še mnogo drugega pripoveduje o preteklosti Ljubljane. Sprehodimo se po mestu, prisluhnimo njegovemu utripu in spoznajmo njegovo zgodovino. Ljubljana je bila tudi središče narodno-osvobodilnega gibanja na Slovenskem. 27. aprila 1941 je bila v Ljubljani ustanovljena Osvobodilna fronta, dva meseca pozneje glavno poveljstvo slovenskih partizanskih čet. Veliko Ljubljančanov je sodelovalo v narodno-osvobodilnem boju in gibanju, ki ga ni mogla zatreti ne bodeča žica okrog Ljubljane, ne smrt talcev, ki so umrli pod streli italijanskih in nemških okupatorjev. Tudi v bojih za samostojno Slovenijo je imela Ljubljana pomembno vlogo. Spomenik padlim v vojni za Slovenijo leta 1991 na Žalah priča o žrtvah za samostojno državo. Iz Ljubljane nas popelje pot prek Save na Rašico. Ker so vaščani podpirali partizane, so Nemci 20. septembra 1941 vas požgali, prebivalce pa izselili. Z Rašice se spustimo v Gameljne, od tam pa gremo skozi Tacen do Save, kjer so na njenih brzicah urejene kajakaške proge. Nadaljujemo skozi Vižmarje v nekdanje primestno naselje Šentvid, zdaj del mesta Ljubljane. Po mestnih naseljih pridemo do spomenika kurirčka dolomitskega odreda nad Podotikom. Vers Tihim junakom kurirjem, drznim perutim naših besed je namenjen vsem padlim partizanskim kurirjem. Pot nas prek Polhograjskega hribovja pripelje v Poljansko dolino. Tot je nekaj časa potekala kurirska zveza med Ljubljano in Gorenjsko. Po valoviti gozdnati pokrajini pridemo prek Toškega čela na Topol ali Katarino, priljubljeno izletniško točko, od tam pa po gozdnatem pobočju Goljeka in pod razgledno Grmado do kmetije odprtih vrat Gontar na prevalu med Grmado in Toščem. Sledi kratek vzpon na Tošč, ki spada med najbolj obiskane vrhove Polhograjskega hribovja. Pot nadaljujemo mimo samotnih kmetij na razvodnem Slemenu s Kopačevim vrhom do bližine vasi Črni vrh s cerkvijo Svetega Lenarta. Vso pot so nas razveseljevali lepi pogledi na vse strani, zlasti na Polhograjsko goro nad Petračevim grabnom. Naša pot se zložno pne proti spomeniku na Pasji ravni. Od tam se je Cankarjev bataljon v začetku januarja 1942 premaknil v Dražgoše. S Pasje ravni se spustimo v vasico Bukov vrh in naprej v Poljane nad Škofjo Loko, rojstni kraj pisatelja Ivana Tavčarja ter slikarjev Alojza, Janeza in Jurija Šubica. Poljane so znane po Poljanski vstaji, ko so vaščani in okoličani po nemškem napadu v Bukovem vrhu decembra 1941 množično odšli v partizane.
obiščimo Tavčarjevo rojstno hišo na hribčku nad vasjo, pred katero stoji pisateljev spomenik. Iz Poljanske v Selško dolino prečimo Škofjeloško hribovje. Tam se bomo spominjali Tavčarjevih romanov in povesti, ki se dogajajo v teh krajih. Najprej se ustavimo v Delnicah pod Gabrško goro, kjer je delovala kurirska postaja G5, na katero spominja spomenik na robu vasi. Iz Delnic se povzpnemo v prelepo vas Javorje na prisojnem pobočju Starega vrha. Skozi Četeno ravan in pod vrh pridemo do Bohinčeve domačije in nekdanjega mlina, kjer je oče Blaž mlel tudi za partizane. To je odkrila nemška policija in 24. marca 1945 za kazen ustrelila očeta, ženo in 5 otrok, mlin pa zažgala. Pot se uspne v Gorenjo Žetino, Tavčarjevo jelovo brdo, iz cvetja v jeseni, od tam pa prek Črnega kala na Blegoš, najvišji vrh Škofjeloškega hribovja. Z Blegoša se odpira prelep pogled do daljnih obzorij. Z vrha se spustimo nad Leskovško planino do koče na Blegošu. Tot je potekalo več kurirskih poti, delovala je tudi partizanska telefonska linija. Od koče nadaljujemo pot v Sevško dolino, kamor pridemo v bližini Zalega Loga, ki ga uvrščajo med naše najlepše kraje. Po cesti ob Sevški Sori smo kmalu v Železnikih, ki se ponašajo železarsko preteklostjo, na katero spominja ohranjen plavž v Gorenjem koncu. Skozi Češnico smo kmalu na Rudnem pod Dražgoško goro, odkoder so Nemci s topovi obstreljevali partizanske položaje v Dražgošah. Po cesti in bližnicah se uspnemo v Dražgoše. Pri spomeniku se spomnimo na čas od 9. do 11. januarja 1942, ko so Nemci napadli Cankarjev bataljon, ki je taboril v vasi. Po 3 dneh hudih bojev so se borci umaknili na Jelovico, Nemci pa so se maščevali nad vaščani in jih 41 ustrelili, druge odgnali v taborišče, vas pa zažgali. Iz Dražgoš do Soriške planine je naša pot speljana po zakraseli gozdnati planoti Jelovica. Najprej se ustavimo v partizanskem domu na Vodiški planini. V bližini je bila 29. julija 1941 ustanovljena Jelovška četa, nekaj dni pozneje pa Cankarjev bataljon. Prek Jelovice je vodila pomembna kurirska pot, ki je povezovala glavni štab in slovensko politično vodstvo z Gorensko. Prek Rovtarice pridemo do litostrojske koče na Soriški planini, kjer so obsežna smučišča. Od tam se spustimo do razpotja nad Sorico, potem pa gremo po precej ravni poti na Petrovo brdo, kjer se začne vzpon na Porezen. Z poti na Porezen imamo lep pogled na spodnje Bohinjske gore in na Hoč, pred vrh Porezna. Z Trtniške planine se pokaže Porezen s planinskim domom tik pod vrhom. Na Poreznu so nemške enote 24. marca 1945 v gosti megli presenetile borce partizanskih enot, ki so počivali v nekdanjih italijanskih utrdbah. Padlo je 32 borcev, druge so ujeli v podzemnem hodniku in jih 145 naslednjega dne ustrelili. Z Porezna se prek Labinskih leh spustimo v sotesko Pasice do partizanske bolnišnice Franja. Ime ima po zdravnici Franji Bojc-Bidovec, ki jo je vodila. Od decembra 1943 do osvoboditve se je v njej zdravilo 978 ranjencev. Leta 1947 je bila razglašena za kulturni spomenik. O potoku Cerknica pridemo v Cerkno, ki je bilo po kapitulaciji Italije središče svobodnega ozemlja na Primorskem. V partizansko telefonsko centralo v tem mestu je bilo vključenih 33 priključkov in 3 telefonske centrale. Cerkno se je razvilo v pomembno gospodarsko in turistično središče Cerkljanskega. Iz Cerknega se vzpnemo na Cerkljanski vrh do Bendetove domačije, od tam pa na Bevkov vrh, kjer je bila pomembna postojanka za obrambo Cerknega pred nemškimi napadi. Z Bevkovega vrha gremo naprej mimo Bevkove domačije in po razglednem slemenu na Dosko dolino Idrice.
Skozi jazne in razloženo naselje Mrzli vrh na severni strani Sivke pridemo v Ledine, lepo vas na zakrasili planoti nad dolino Idrice, rojstni kraj pesnika in zbiratelja ljudskih pesmi Antona Žaklja Ledinskega. Sledi spust v spodnjo Idrijo. Mestece ob sotočju Kanomlice in Idrice. Po dolini Kanomlice gremo do Ribogojnice v srednji Kanomli, od tam pa se mimo samotnih kmetij visoko nad dolino vzpnemo do Skokove domačije v Gorenji Kanomli. V tej hiši je od septembra 44 do maja 45 delovala kurirska postaja P8. Kurirji so iz bližnje partizanske tiskarne odnašali partizanski dnevnik in drugi tisk, v tiskarno pa prinašali rokopise in drugo pošto. Lep vers ponazarja pomen te postaje. Odtod je v vihri vojnih let beseda naša šla v svet. Do partizanske tiskarne Slovenija ni daleč. Obratovala je od poletja 1944 do maja 1945. Njeno glavno delo je bilo tiskanje partizanskega dnevnika. To je bil edini dnevnik v okupirani Evropi, ki ga je tiskalo odporniško gibanje. Tiskarna je ohranjena, proglašena je za kulturno-zgodovinski spomenik. Od tiskarne se po lepo urejeni poti povzpnemo na Vojsko, privlačen turistični kraj na Vojskarski planoti. Med NOB je bilo Vojsko močan center narodno-osvobodilnega gibanja na Primorskem. Na partizanskem grobišču pri cerkvi so pokopani borci, ki so padli na tej planoti. Na pustoti, ob poti proti Gorenji Trebuši, pa stoji spomenik trem padlim kurirjem kurirske postaje P6, ki je imela sedež na tem območju. Z pustote pridemo v Gorenjo Trebušo, idilično hribovsko naselje s središčem pri cerkvi in bratuževi kmetiji odprtih vrat ter z lepimi pogledi na severni rob Trnovske planote. Pri bratužu je bil 20. decembra 1943 ustanovljen 9. korpus Narodno-osvobodilne vojske. Tu je delovala partizanska telefonska centrala, štab pa je imel dobre radijske zveze. Kurirska postaja P7 je bila osrednja primorska kurirska postaja. Iz Gorenje Trebuše čaka pohodnike vzpon po strmem vzhodnem pobočju Trnovske planote, imenovanem Govci. Po 2 urah pridemo na precej ravni del planote in po njej na Lokve, znan turistični kraj. Več spominskih plošč in spomenikov priča o pomenu tega kraja za narodno-osvobodilni boj in tudi za pot kurirjev in vezistov Narodno-osvobodilne vojske Slovenije. Po obsežni planoti Trnovskega gozda nas lepa pot pripelje v Trnovo pri Gorici, na južnem robu planote na dolino Soče. Na hribčku Kobilnik počastimo pri spomeniku in grobnici spomin 256 borcev 9. korpusa padlih na tem območju, v spominskem parku ob vznožju hribčka pa 2345 padlih borcev in žrtev fašističnega nasilja iz novogoriške občine. Iz Trnovega do Cola pelje naša pot po razglednem južnem robu Trnovske planote. Pogled objame Kras do morja, Goriško ravan in Furlansko nižino, kot na dlani pa je Vipavska dolina. 3 ure hoje do koče Antona Bavčarja na čavnu hitro mine. Koča, ki stoji na jasi pod velikim Modrasovcem, ima ime po znanem ajdovskem planincu, ki so ga leta 1944 ustrelili v Trstu kot talca. Z razgledišča na Veverici se odpre lep pogled na planoto s predmejo in na Golake ter na rob planote nad Vipavsko dolino. Spred meje je zadnje dni aprila 1945 odšla 30. divizija v boje za Trst. V bližini je imela sedež kurirska postaja P5. Spred meje nadaljujemo pot po robu planote prek Podrte gore in Kovka do Cola. Skozi Col je peljala rimska cesta proti Ljubljani. O utrjeni rimski naselbini pričajo izkopanine in kamnit milnik s posvetilom cesarju Juliju Apostati. Z Cola gremo v podkraj, vas pod goro Svetega Duha. Tot je delovala kurirska postaja P4.
Po gozdnih cestah pridemo do Furlanovega zavetišča pri Abramu, kjer se ukvarjajo tudi s kmečkim turizmom. Po visoki kraški Nanoški planoti se zložno spnemo do Vojkove koče na Nanosu, ki ima ime po narodnem heroju Janku Premrlu Vojku, doma izpod Nanosa. Pri koči stoji njegov doprsni kip, tu je tudi spomenik organizaciji Tiger, ki je na Primorskem med obema vojnama organizirala odpor proti italijanskemu okupatorju. S Pleše nad kočo sega pogled do morja, Snežnika in Gorjancev. Kaži pot pri Vojkovi koči nas usmeri proti predjami. Pogledi na skalnata pobočja Nanosa in v Pivško kotlino so izredni. Ob vznožju gremo skozi Strane in Šmihev do predjamskega gradu, kjer se seznanimo z njegovo zanimivo zgodovino. Od tam pridemo skozi Zagon in Veliki otok do reke Pivke in do svetovno znane Postojnske jame, ki slovi po bogatih kapniških tvorbah in po človeški ribici. Nemci so med drugo svetovno vojno imeli takoj za vhodom v jamo skladišče bencina in nafte, ki so ga borci Vojkove brigade aprila 1944 zažgali. Postojna, ki se prvič omenja leta 1226, je lepo urejeno mesto. Na njegov razvoj sta močno vplivala Postojnska jama in odlična prometna lega. Pred nami je pot po gozdnati visoki Snežniški planoti. Iz Postojne se bomo po južnih pobočjih Javornikov pospeli na Veliki Javornik. Tik pod vrhom so ostanki nekdanje italijanske vojašnice Fortin. Z Velikega Javornika do Mašuna je po gozdnih cestah kar 7 ur hoje. Ob poti je le nekaj samotnih gozdarskih in lovskih hiš, med njimi tudi obnovljena lovska hiša v Jurjevi dolini. Mašun je gozdarsko naselje, ki postaja privlačen turistični kraj. Na Mašunu je pred drugo svetovno vojno stal lovski gradič družine Šemburg. Obnovljen je le stolp. Spominska plošča na stavbi gostišča nas seznani, da je na Mašunu delovala kurirska postaja P1, ki je bila pomembna vez med Dolenjsko in Primorsko. Z Mašuna se po gozdnih cestah in poteh povzpnemo na preval Vrh pekla, odkoder se že odpre pogled na Snežnik. Sledi spust proti mrazišču pekel, potem pa vzpon na Mali Snežnik, ki je 100 metrov nižji od Velikega. Pot nadaljujemo do zavetišča na Velikem Snežniku, ki je s 1796 metri najvišja točka poti kurirjev in vezistov. Če ga obiščemo pozno spomladi in poleti, nas bo razveselil s prelepim gorskim cvetjem. Z vrha je prelep razgled do morja, Dolomitov, Julijskih in Kamniških Alp ter do Pohorja. Območje Snežnika nad 1450 metri je razglašeno za naravno znamenitost. Ko se spuščamo z Velikega Snežnika, je pred nami južni del Snežniške planote z dolino Grda Draga in smučiščem na Sviščakih. Na Sviščakih nas bo povabil pod svojo streho planinski dom, tu je tudi naselje počitniških hišic. Prek okrogline in obglobili mrzle doline pridemo na razgledišče nad Kuteževskim dolom, odkoder zagledamo Kozlek, lep vrh stožčaste oblike. Kratek spust v Kuteževski dol, od tam pa strmo do planinske koče na Kozleku, najvišjem vrhu v južnem robu Snežniške planote. Z Kozleka je prelep razgled do morja, na Podgoro in na Brkine. Pot nadaljujemo na bližnji srednji vrh, od tam pa strmo navzdol v Podgoro, dolino ob zgornjem toku reke Reke. Po dolini ni daleč v Ilirsko Bistrico. Mesto sestavljata dve stari naselji Bistrica in Trnovo, ki se omenjata že v 13. stoletju. Na Brinškem hribu stoji mogočen spomenik z grobnico, v kateri počiva 284 padlih borcev Narodno-osvobodilne vojske. Sprehodimo se po mestu in si oglejmo njegove kulturno-zgodovinske in naravne znamenitosti. Iz Ilirske Bistrice nas kaže pot v smeri na Brkine, nizko hribovje med dolino reke Reke in Matarskim podoljem. Skozi vas Zarečje in po dolinici potoka Posrtev pridemo v Pregarje, središče Brkinov.
Pregarci so dejavno sodelovali v bojih proti okupatorju, voditelj odpora pa je bil narodni heroj Rudi Mahnič Brkinc. Pot po Slemenu nas popelje skozi vasi Gabrk in Rjavče v Tatre, odkoder zagledamo Slavnikovo gorovje in hribovje Čičarije. Skozi Slivje, mimo jame Dimnice in skozi Markovščino pridemo na Matarsko Podolje, suho Kraško dolino med Brkini in Slavnikom. Po Zbrinjem in Borovci porasli planoti smo kmalu v Skadalščini, kjer stoji na robu vasi preprost spomenik vaščanom padlim v NOB. V Skadanščini začne zadnji del naše poti. Najprej po porasli planoti, potem zložno, po bukovem gozdu, na pašnike, na vrhu zelo razglednega Slavnika. Tumova koča na Slavniku, ki je zadnja točka naše poti, nosi ime doktorja Henrika Tume, znanega slovenskega alpinista, botanika in narodnega buditelja. Na Slavniku je delovala pomembna kurirska postaja P2, ki je vzdrževala zveze tudi s Trstom, ter slovensko in hrvaško Istro. Na Slavniku smo končali, na 1000 kilometrov dolgo pot kurirjev in vezistov Narodno-osvobodilne vojske Slovenije. Dnevnik z otisnenimi kontrolnimi žigi bomo poslali odboru za organizacijo poti, ki nam bo podelil znak in priznanje za prehojeno pot. To bo spomin na vse, kar smo lepega doživeli na poti od Gančanov do Slavnika. Ni vedno sijalo sonce. Večkrat je bila pokrajina odeta v meglo in tudi dež nas je močil. Hodili smo v vseh letnih časih, tudi po snegu. Ni nam žal. Saj smo našo deželo spoznali v njeni lepoti, pa tudi v trdih pogojih življenja, ki jih imajo ljudje v hribovskih in odročnih krajih. Globoko v naših srcih bomo ohranili vse, kar nas je obogatilo na tej lepi domovinski poti, živem spomeniku, kurirjem in vezistom narodno-osvobodilnega boja na Slovenskem.